Danes vam govorim o kuščarjih. Naslov moje seminarske naloge so kuščarji. Izbral sem jih zato, ker so mi zelo zanimivi in večina ljudi ne ve, da so večinoma nenevarni. Rad bi imel enega doma, ampak mami ne pusti. Nasploh o kuščarjih. Poznamo več kot 5000 vrst kuščarjev. Zanje je značilno, da imajo ozko glavo, podolgovato telo in dolg, ozek rep. Večina jih ima 4 noge oziroma končnine. So razvite, včasih zakrnele. Večina kuščarjev se prehranjuje z manjšimi žuželkami. Večina je roparskih vrst, nekatere pa se prehranjujejo tudi z rastlinami. Večina jih živi na drevesih, nekatere si kopljejo rove, mnogo pa je tudi vodnih vrst. Živijo po vsem svetu, razen na Antarktiki. Na Zemlji so se pojavili pred približno 200 milijoni let. Poznamo več vrst, ampak najbolj značilne so kameleon, zeleni legvan in gekon. Gekon zna zelo dobro prikrivati svojo naravo, saj lahko kljub prijetnemu videzu zelo močno ugrizne. Od svojih sorodnikov se razlikuje po značilnih prstih, s katerimi se lahko oprime katerekoli podlage. Njegovi prsti se pri vrhu razširijo in blazinice pokriva na milijone majcenih dlačic, s katerimi se oprime podlage. Velikokrat lahko gekone vidimo v skednjih, včasih celo v hišah, kamor pridejo lovit mrčes, s katerim se hranijo. Gekon zraste med 7 in 15 cm, nekateri pa tudi do 35 cm. Gekon lahko ima od 1 do 3 mladičev. Samica leže jajca. Lahko ima večkrat na leto. Kameleon, kot sem že prej povedal, je gekon nočna žival. Kar pomeni, da se giblje in lovi po noči. Nekateri menijo, da se gekon oglaša. In to je res. Pravijo, da laja. Večina nočnih gekonov oddaja ponavljajoče zvoke. Oglaša se z 2 kratkima zlogoma. Geko, od tud tudi njegovo ime. Gekonove oči preraščajo veke. Veka pa je narejena iz prozorne membrane. Zelenemu legvanu rečemo tudi navadni legvan. Je zares orjaški kuščar, saj lahko zraste med 1 pa vse do 2 metrov. Težek pa je samo 9 kilogramov. Prepoznamo ga po značilnem bodičastem grebenu, ki se razteza vse od glave pa do konca repa. Prehranjuje se večinoma z listjem, oziroma je rastlinojedec. Živi večinoma na drevesih, ampak vedno blizu vode. Saj, če se počuti ogroženega, se ves potopi vanjo. Je izjemen plavalec in lahko pod vodo zdrži tudi do 30 minut. Zeleni legvan brani svoje teritorije. Večkrat se spusti z drevesa, da bi ga obranil pred svojimi sorodniki. Samice so večkrat bolj napadalne od samcev, še posebej takrat, ko iščejo primeren kraj za gnezdenje. Zeleni legvan se pusti tudi udomačiti. Pusti se tudi udomačiti. Živijo okoli 10 let. Zeleni legvan spolno dozori okoli 2. ali 3. leta starosti. Parijo se samo jeseni. Samica v luknjo, ki jo skoplja, izleže od 28 pa vse do 80 jajc. Ko se mladi legvani izležejo, so svetlo zelene barve in se levijo na vsake 3 ali 4 tedne. Vedno bolj postajajo zeleno-sive barve in vedno manj se levijo.
Kot sem že prej povedal, je zeleni legvan rastlinojedec, včasih pa si privošči tudi kakšno žuželko ali deževnika. Njegovi glavni naravni sovražniki so ptice planinke, kače in lisice. Njegova jajca in meso pa so tudi zelo cenjena hrana pri ljudeh. Kameleon. Kameleon je mojster kamuflaže brez primere. Barvo lahko spremeni na primer iz oranžne v zeleno. Prepoznamo ga po značilni glavi trikotne oblike in izbuljenimi očmi. Kar eno oko se lahko premika popolnoma neodvisno od drugega, kar pomeni, da ima kameleon zelo široko vidno polje. Kameleoni zrastejo v povprečju od 15 pa do 80 cm, navadni kameleon pa zraste od 25 do 30 cm. Ampak tudi njegov način lova je precej svojevrsten. Žuželke lovi s svojim dolgim lepljivim jezikom in pri tem je tako hiter in natančen, da nikoli ne zgreši. Kameleoni se parijo od oktobra do decembra in samica v enem leglu zreže od 20 do 30 jajc. Jajca se valijo med 6. in 9. mesecem, ampak trajanje odvisno tudi od zunanje temperature. Kameleon večinoma je žuželke. Njegov jedilnik se stavlja večinoma kobilice. Njegovi glavni naravni sovražniki so kače, mesojedi sesavci in plenilske ptice. Kameleon je samotar in je zelo, zelo zaščiten. Jezik lahko sproži v eni 16 sekunde. To je zelo hitro. Razpon barv, ki jih lahko doseže, je odvisen od vrste do vrste. Barva, ki jo lahko spremeni, v katero barvo se bo spremenil, pa je tudi odvisen njegovo psihično stanje, okolje, ki ga obdaja in temperatura, ki je v zraku. Vse domorodne vrste kuščarjev v Sloveniji so ogrožene, kar pomeni, da ne smemo kupovati, prodajati, zadrževati, strašiti in uničevati njihovega življenjskega okolja oziroma gnezda. Če pa to prekršimo, pa nas doleti zelo velika kazen. Sončenje predstavlja zelo velik del kučerjega življenja, saj lahko na soncu se grejejo svoje majce na telesu, saj so hladno krni. Ampak poletni pripeki se pa poskrijejo svoje skrivališča, saj so lahko previsoke temperature zanj usodne. Večina kučerjev lahko odvrže svoj rep. Se pravi, če ga plenilec prime za rep, se mu lahko ta otrga in lahko zbeži kuščar. Njegov rep pa še nekaj sekund miga oziroma minut, da lahko kuščar pobegne. O slepcu kroži vraža, da ima strupa kar za 9 kač. O zelencu pa, da lahko zelo močno ugrizne, da je strupen in da lahko celo zleze pod kožo. Ampak naj vas ne skrbi, saj nobena vrsta kuščarja v Sloveniji ni nevarna. Kuščarji imajo zelo velik pomen v ekosistemu, saj jejo nekatere živali, ki jih je preveč in tako uravnavajo številčnost njih, oziroma žuželk. Viri. Hvala za poslušanje.